Žiga upoštevamo in niti v studiju ne bomo poslušali tega. Z nami je namreč tri četrtine zasedbe Murphy. To je band, ki je v pretekli sezoni naredil najboljšo priredbo ljudskega komada v oddaji V svojem ritmu in za nagrado dobil videospot, ki ga že lahko spremljate v ozadju. Živjo! Živjo. Živjo. Ampak danes niste tukaj zaradi tega spota, ampak zaradi drugega, ki ste ga posneli sami, za komada na kin. A ste se lotili snemanja spota sami zaradi pomankanja finančnih sredstev ali zaradi presežka kreativne energije, ki ste mogli nekam skanalizirati? Gregor? V bistvu oboje, bi rekel. Je seveda prisotno v tej fazi ustvarjena, da moraš nekako budžet skozi spremljati, da je čim nižji. Ampak od našega tiste ene četrtine, ki danes ni tukaj, se pravi Lenart, ki je v Milanu, je pač njegovi notranji vzgibi se tudi dotikajo vizuali in je nekako si tudi on zaželel, da bi posnel en spot in potem smo ga skupaj razvijali. Tomaš, in kako osebno je to šlo? Kakšno zgodbo ste naredili za video spot? Tej dualnosti, o kateri skozi govorimo, ne vem, skozi mislim, da se čez naše komade skupaj, ker nekako skozi preliva ta melanholija, mislim, neko iskanje samih sebe, tudi ko smo mladi, pa sem verjetno tudi to ima svoj vpliv pri temu. In pač tudi v spotu se nekako, smo se poigravali s to tematiko, te dualnosti v svetu med vrhom in globoko vrzeljo in vsem vmes tem prepletanjem. Pa zdaj smo prvič tako delali, da smo bili vsi iz benda noter, se pravi, tudi nek obraz pokazal nas. In tudi prek vizuali se mi zdi, da lahko dosežeš tudi neke druge aspekte pri ljudeh, oziroma da se lahko bolj dotakneš, če zdaj ali boš kazal neke ritke, ali boš pa probal še kaj v bistvu nadgraditi komad. Ampak imate v kredicih še vse napisalih kar en kup ljudi, ne? Ja. Koliko je zdaj tega, da ste naredili videospot sami, koliko ste pa rabili še enega angažmaja prijateljev, kolegov, znancev? Ideja je pač bila tle vse, ne? Ker to smo tudi vedeli na začetku, da imamo low budget in da bomo mogli kompenzirati neki, da bo pa dobro zgledalo s tem, da bo dobra ideja. Potem smo pa imeli tudi te ljudi, ki so bili zdraven. Smo imeli že v prejšnjem spotu za Always, ki so delali pa ta Persons from Porlock ekipa in smo ostali, se pravi, za scenografijo, za oblek, kostumografijo, za neko posojo, kamere in te neke osnovne stvari. Po mojem tudi to ljudje potem vidijo, da mi nekaj dobrega ustvarjamo in tudi prisluhnejo naši ideji in viziji in se nekako vidijo nek smisel v tem in potem tudi z veseljem za nižji honorar pridejo ali pa nam tudi pomagajo potem. Pa vzdušje je bilo pozitivno, ker smo sami kolegi bili tam. Pa boste še naredili sami kak spot? Ja, ja. Že pripravljamo. Segreta ekipa. Kmal bo nov spot. Super, ko mi čakamo, da se poslušamo in da se gledamo. Lepo se imejte. Hvala za povabilo. Hvala. Ja. Hvala vam. Če vam je bilo všeč, itak da vam je bilo, potem lajkite, pa šerajte, ker če deliš, dobiš.